Mladi iz Zagorja, ob Savi in okolice so se včeraj povzpeli na Klančiše in uživali na Kostanjevem pikniku. Glede na to, da sredi oktobra že 20 let ni bilo tako toplo kot minuli vikend, so se izbrali za res pravi čas za izlet v naravo. Šumenje jesenskega listja pod nogami in lep sončen dan kliče mlade Zagorjane na bližnjo priljubljeno izletniško točko, kjer jih čaka Kostanj. Najprej smo se vsi izbrali. Pa smo hodili po cest, pa smo šli v Hosto, kakih 15 minut hodili po Klanci. Med pohodom pa čez nisem iskala pa gledala teh Kostanjev gob, ne. Mogoče smo kakor rosto pogledali, kakaj je. Pripeli smo vmes, da so se mlajši zabavali, ni bilo trajajoče, je bilo pa kar prijeten. Vstopnice za Kostanjev piknik na Klančišah so danes jabolko, pest Kostanja ali krompir. Tisti, ki še imajo kaj moči, se razmigajo ob zabavni telovadbi. Mogli smo iti čez poligon, čez take drekce smo mogli na troke v zrak pohoditi. V lepem sončnem vremenu nekateri počivajo, drugi se srečajo pri ustvarjanju. Tukaj sem zato, da bom ustvaril sadje. Naredil sem že hruško, jabko, zdaj pa še delam grozdje. Posoda nad ognjem je razgreta, Kostanj narezan. Kostanj se speče na odprtem ognju, bo štučen na žerjavec 15 do 20 minut v preluknjeni posodi. Kostanj moramo tudi mešati, da se pač na obeh straneh zapeče in da se bolj zapeče. Tako kot vse stvari v življenju, tudi Kostanj bolj tekne, če si ga delimo s prijatelji.